zdaj malo trenira. Ja, ampak le, skoraj pa že so nek pa ful je mraz. A se ti res daj? Nije, vred, daj. Pa da grem lahko še malo vodi. Gle, kakšna je proga. Kumice, malo frišno, danes bo ta gozda. Pa, jaz bi, no. Ja, vredi, jaz. Ja ne vem, lahko da je šel zdaj na motocross. Filip, pozdravljen. Vsi te poznamo po svetovnem prvaku v skikrosu. Sedmih zmag v pokalnem prvenstvu. Kaj te je privedlo do tega? Adrenalin? Veš kaj, ja, jaz sem bil prej alpski smučar, pa enostavno nekak tam se nisem toliko najdel v tem sistemu, jaz sem skozi rad skakal, tako, ko sem bil mlad, ne, sem še zašel iz proge, pa kje kake salte delal, pa tak. In skikros je bila neka taka logična povezava med dirkanjem, ki ga obožujem, in med tem malo bolj freestylerskim načinom in ja, pač, to me je pritegnilo, da sem sploh šel, pol pa sem pač gradil svojo pot do vrha. Ne? Ja, kot pravi Slovenec si pač najprej začel z alpskim smučanjem. In kaj potem si se odločil za to disciplino? Prvo sem bil alpski smučer, pol nekak sem se tistega malo naveličil pa vse in pol sem eno leto dejansko se je malo lovil med temi vsemi disciplinami freestyla, ne, se pravi prostega sloga, od halfpipa do raznega freerida, big aira, razumeš, marsikaj in pol na koncu tiste sezone sem probal skikros in sem rekel, da pač enostavno to je bila neka taka dober miks med vsem, ne, med tem dirkanjem in med tem nekim freestylom. Vemo, da obvladaš veliko športov. Kateri izmed teh ti je najbolj pri srcu? Ja, dobro, smučanje mi je vseeno najbolj pri srcu, ampak ja, tako si rekel, vedno sem jaz imel rad vse ostale, neke take, bom rekel, malo bolj ekstremne športe. Od malega sem bil največ sicer na kolesu, tam sem še zdaj, motor, jasno, mi je vedno bil všeč. Jaz, recimo, tudi ko sem bil mlajši, sem vedno hotel biti motokrosist, ampak nekak nismo imeli doma in finančnih sredstev in vsega. Tada sem se mogel zadovoljiti z skikrosom, na mesto z motokrosom. Zdaj, ko sem pa malo starejši, pa tako lahko tudi kdaj motokros za duše zapeljem. Drugače pa rad grem skejtat, rad grem wakeboardat, rad vse te neke stvari, tako da z avti grem kdaj na kako dirkališče, tako da veš, kak pravijo, ne? Vedno si otrok, ne? Tudi, ko si starejši, samo igračke so malo bolj drage, ne? Slišal sem, da te kličejo Brko. Pač, iz kje izhaja to ime? Kaj misliš, ha? Ja, verjetno iz Brade in Brk. Ja, bravo, točno tako. Ja, mislim, jaz sem si pustil samo Brke, to je bilo že kar leta nazaj. Pol sem imel samo tiste zavite Brke in ja, zaradi tega se je nekako to primilo, zdaj sem malo spremenil stil, sem dodal še brado, pa to, ko se staram, da lahko že pokažem tu, veš, da si vim. Tak da, ja, ampak eni še me zdaj kličejo Brk. Ja, ima to prijatelji ali tako vsi? Prijatelji, pa prijatelji niti ne toliko. Tak, dosti krat tak dol mi reče, ko me niti ne pozna, pa mi je, o, Brko! Pa sem jaz tak, sejus, haj zdaj. Tak da, ja, ne, dušno. Si bi kdaj čisto brez brade, bi te svežega obritega sploh prepoznali? Dolgo že nisem bil brez, veš. Čist brez nisem zdaj že bil enih 8 let. Po mojem, čakaj malo. Ja, po mojem, ja, od dva... Jo, 7-8 let. Se da dobro predstavljaš? Ne. Glej, mojega fotra, moraš vedeti, jaz nisem še v življenju bil brez brade, pa sem star 33 let. Tak da, mi smo pač tu zadekana, s dlakami, nimaš kaj, ni kože. Med vsemi športi, ki jih treniraš, je tudi motokros. In pač, kako tudi motokros pač ti je všeč? Glej, motokros zdaj treniram
ne, pač zdaj letos malo bolj začel voziti, zaradi tega, ker imam, imam prijatelje, ki so zdaj tak redno začeli voziti in smo ena taka lušna skupina. Prej motor že imam kar dolga leta, ampak sem ga imel narejenega tudi v supermoto, ampak zdaj letos sem pa začel malo bolj, sem občasno vozil motor, cross tudi ne, prej, ampak zdaj letos sem pa malo več na crossu, tako da je, mislim, vse samo leta, ne, da je, zakaj, ne rajim vam opraviti, vse super, ne. Kakšne znamke pa imaš motor? Kawasakija imam. Aha, in kako je to, da prav Kawasakija? Kawasaki imam zaradi tega, ker takrat, ko sem postal, to je v bistvu ena taka ful lepa zgodba, ko sem postal skupni zmagovalec skupnega seštevka svetovnega pokala, je Darko Šparl, ki so vozniki tudi za Kawasaki, on je bivši smučar. In je on bil tako na tem nadušen in on je vedel, kako sem si jaz vedno želel voziti motokros, ko sem bil mlad in pač nikoli ga nisem mogel, ker si nisem mogel privoščiti motora. In ko on vidio, da sem jaz dobil kristalni globus, me je klical, pa rekel, glej, jaz ti moram dati en motor, ker ti moraš imeti motor. Tako da res taka zelo lepa zgodba je bila pol in to ti motor imam še danes in tega ne nikoli še vedno predal. Kateri izmed športa pa tako nasploh ti je najbolj všeč, poleg smučanja? Ne vem, veš kako je dosti težko odločiti, to je, vsak šport ima nekaj lepega, ne. To je kot, da bi zdaj rekel, kaj tebi najboljše za jest, ne. En dan se ti lušta pizza, drugi dan se ti lušta hamburger, tretji dan meni recimo vampi, ne. Tako da, težko bi rekel, vsak šport ima nekaj, ne. Zdaj pa, jaz pravim tak, en šport vedno moraš imeti kot neki tisti osnovni šport, ki, s katerim, ker ti ne moraš zdaj 6 različnih športov trenirati. En šport mora biti tvoj, katerega delaš primarno. Ostalo pa se lahko ti malo zafrkavaš gor, dol, levo, desno, pa probavaš neke razne stvari zraven. Kaj pa, katera smučarska proga ti je najbolj všeč? Inihen v Italiji mi je zelo všeč, pa v Rusiji. V Rusiji svetovni pokal je tudi ful dobra, ker je tako razgibana, dosti nekih različnih skokov. Drugače pa, ko še skikros bil na X Gamesih, tam so pa imeli bolane proge, tam pa so res bili ogromni skoki, ne vem, 6 metrov pa tak, tisto je bilo pa tak za dede, ne, tako mora biti. Pri čem pa ti sploh vse ti športi pomagajo pri smučanju, zaradi kondicije ali samo zaradi užitka? Ne samo zaradi kondicije, delno zaradi kondicije, največ pa zaradi razumevanja športa, ne. Zdaj vidva sta še toliko mlada, da še nista recimo tako daleč, ko bota starejša, pa bolj ko bota vozila, bota videla, da šport, ne, ti moraš imeti eno, veš, vsak trenira, pa vsak da ima opremo, pa vsak da vse od sebe, ampak loči tistega najboljšega od onega, ko je drugi, to, da ima boljše razumevanje športa, pa boljše, ne vem, veš, ti imaš razne občutke, dobiš na motoru, ki jih na smučeh ne dobiš, ampak vse skupaj je v bistvu na nek način podobno, so skoki, je neka borbenost, je neka taka stvar in ko to so vse te pucle v eno veliko sestavljam, ko zložiš, pol imaš eno širšo sliko, širšo razumevanje, boljšo koordinacijo, imaš boljšo motoriko, imaš in boljšo ravnotežje in se v vseh pogojih boljše znajdeš. Je pa res, da vsi ti športi so nevarni. Ne? Zdaj, jaz si tudi ne morem privoščiti, da pred sezono grem pa se ga vtrgavam, koliko gre tu na krosu, zaradi tega, ker ve to sama, kako hitro prije, do kakje poškodbe. Ne? Tako da jaz vedno pravim, to moraš delati z neko glih pravo mero, da ne pretiravaš, ampak da izkoristiš tisto, kar ti drugi športi dajo. Kaj pa drugače nasploh treniraš zaradi kondicije pri smučanju? Kondicija je sploh pri skikrosu kar veliki pa težek element, zaradi tega, ker mi imamo več vožnj, mi imamo 4 vožnje. Ne? In to so že, ne vem, alpinci, ko imajo 2 vožnji, slalom ve sam, ne? Ko imajo prvi pa drugi tek, je to naporno. Mi pa imamo 4, eno za drugim in rabiš ogromno neke eksplozivnosti, rabiš tudi zdržljivost, zaradi tega, ker imamo 4 runde. In ja, zaradi tega je zelo,
zelo zahtevna kondicija za nas, tega, ker ni samo, se pravim, ni samo vzdržljivost, pa ni samo eksplozivnost, ampak je v bistvu kombinacija Boga, kar je pa najtežje doseči, ne, pri fizični pripravljenosti, ne. Kaj pa zdaj, ki je ta situacija s tem koronavirusom, kako zdaj pač treniraš in skrbiš za zdravje? Ja, zdaj je vse skupaj malo čudno, sej. Mislim, tako je nejasno, ne, zdaj sploh jaz, ne, nisem del neke ekipe, tako so velike ekipe, Francozi, Nemci, Kanačani, ko imajo to ogromno nekih trenerov, pa to, jaz se pridružujem Nemcem, zaradi tega, ker sam, enostavno, jaz sem sam Slovenik, ko to dejam, in enostavno sam si ne morem dovolj dobri pogoj zagotoviti in sem videl, da je boljše, da se priključim eni ekipi, njim nekaj plačam in pač z njimi delujem, ne. Samo zdaj pa je to tak, jaz sem skupaj z Nemci, zdaj, oni so pa, oni imajo svoje neke restrikcije, kar se tiče virusa, mi imamo neke svoje, zdaj, kako bomo, in tu sem jaz zdaj kratko potegnil, ne. Ker se jaz moram zdaj prilagajati to, kaj se kaj prilagajati našim, kaj na vladi rečejo, pa prilagajati njim, kaj onim, oni rečejo. Ne? Tako da je letos, tako jaz pravim, ne, skikros je freestyle disciplina, ampak letos je pa to taki pravi freestyle, ne? Ker noben ne ve nič, kaj bo. Ne? Kaj pa to pomeni za tvojo kariero, za naslednjo sezono? Ja, nič. Lej. Bomo videli sploh prvo, moramo sploh videti, kak bo sezona, pa kaj se bo zgodilo. Pol pa bomo dalje videli, kak je to prinaša posledice in odločitve za naprej. Ne? Jaz sem tudi ljubitelj avtomobilov. Kako to, da si prišel do ambasadorja za Forda Mustanga v Sloveniji? ja, pač nekak, jaz imam tudi, ne, tako ti rad avte, dosti sem bil povezan z avti, pa nekak se mi je zdelo, da sem jaz mogoče pravi obraz za taki avto. Jaz lahko rečem samo, da sem vesel, da so oni to prepoznali v meni, tako da, glej, je super, ne. Ja, dosti ljudje te pozna po veliko vragolijah in takih neumnostih. In pač dosti bi si jih rekla, da je malo nor, ne? Kaj biš rekel na to? Veš kaj, strinjam se z njimi. Vse je malo nor, samo moraš biti malo nor, veš, ker je, če si čist normalen, te si zelo poprečen, veš. Ampak jaz vedno pravim, norost in neumnost ni ista stvar. Nor moraš biti, neum pa ne smeš biti, ker če si neum, te si na J v življenju, ne. Nor pa moraš biti, ampak glih prav tak, da si ne sam sebi še škodiš. Kaj bi bil tvoj nasvet mladim športnikom? Lej, mladi športniki prvo kot prvo morajo najti tisto, kar imajo res iskreno radi. Zaradi tega, ker šport moramo vedeti, da je ni stvar, ki jo ti tak malo delaš. To, če se ti resno lotiš športa, moraš vedeti, da boš tu posvetil življenje temu, da ko bodo prijatelji imeli rojstne dneve, ko bodo prijatelji imeli poroke, to tebe ne bo, ker boš ti delal to, kar delaš, se pravi svoj šport. In pač prvo moraš ti najti stvar, ki jo iskreno imaš rad, pol pa enostavno moraš slediti temu, moraš se zavedati, kje si dober, kje si slab, kaj lahko zboljšaš pri tisti stvari, kateri si slab. In ne glede na to, vse, kaj se zgodi, pač vztrajati, ne, vse to vsi pravijo, ne, ampak res je, vztrajnost je vztrajnost. Jaz sem tudi že bil tak blizu, da bi končal svojo kariero, zaradi tega, ko sem si vse sam financiral, razumeš, smo bili, takrat smo imeli svojega lastnega trenerja pa serviserja, trije, jaz, ena Saša Faric Slovenka pa en Anglež in smo si mi nekak finančno rekli, dobro, to bomo dali, plačali, moramo imeti serviserja, moramo imeti trenerja. Jaz sem cel denar, kaj sem ga imel, dal v to noter in pol sredi sezone, oziroma že bolj na začetku sezone, smo tako prekoračili toti budžet, že ne vem koliko. In pol je se ta Saša Farič na kvalifikacijah, oziroma mislim na treningu od kvalifikacij, si je zlomila, spahnila kolk ali stegenico, pa skratka taka poškodba, ko si fertik za celo sezono, pa lahko še malo več. In jaz sem onem Angležu rekel, stari moj,
Ja, jaz ne vem, več mogo leta skaj narem, če bodo zašli stroški, da si se deli iz 3 na 2, kak naj jaz mučem. In pol naslednji dan sem jaz zmagal, prvi svetovni pokal v svojem življenju. In samo oni denar, kaj sem dobil, na pol razdelil, pol trenerov, pol serviserov, sem rekel, ajde, pičimo dalje, razumeš. Tako da, vedno moraš biti vztrajen, ker dogajajo se hudo čudne stvari v športu in včasih že misliš, da je fertik, pa je tisto glih začetek najbolj divjega zgodbe, pa najbolj divjega obdobja tvojega življenja. Tako da, to je to. Hvala za pogovor. Prosim, hvala vama.